Vsaka od štirih uprizoritev je vezana na glavnega junaka, s katerim se zaradi njegove odločitve zgodi nekaj tragičnega. Matjaž Berger bo režiral predstavo Talka, ki bo v koprodukciji z galerijo Božidarja Jakca premierno na sporedu maja. Je tekst Paula Claudela, ki mu je v svojem seminarju obilno namenil mesto Jacques Lacan. Gre za zgodbo o drami ženske želje. Gre pravzaprav za en resen etični preizkus, ki ima najbogatejšo mogočo dramsko in gledališko zgradbo. Ivana Džilas že konec tega meseca pripravlja prvo letošnjo prizoritev Apta, muzikofilijo po knjigi Oliverja Saksa. Na odru bo Aleš Valič, ki bo uprizoril doktora Olivera Saksa, Aljaž Jovanovič, ki bo nastopal kot mnogi njegovi pacijenti, kolegi, žene pacijentov s temi osebnimi zgodbami, in Boštjan Gobač, ki bo nastopil kot mesto glasbe in raziskovanje, kaj glasba vse je. Matjaž Pograjc se septembra vrača v novomeško gledališče z Dečki Pavlove ulice. Gre za zgodbo mladinskega romana Madžara Ferenca Molnarja. Gre za zgodbo dveh tolp, ki se borita za neko zemljene, za nek plac, temu reče oni, na katerem se srečuje, ljubijo, sovražijo, da na koncu glavni junak umre in stali spoznajo, da je smrt nesmiselna in da bo treba delati na tem, da bo postal svet boljši. Morda še najbolj vesel nove režije v novomeškem gledališču je Gregor Luštek, po rodu Novomeščan. Lotil se je avtorskega projekta Tri sestre, ki bo na sporedu novembra. Na odru bojo te tri punce in uprizarjali bomo njihove zgodbe, njihove sanje, njihova hrepenenja. Ampak one so prišle sem in one živijo zdaj že tukaj. Kristina, Rosela in Betina so se namreč zaljubile v slovenske fante, ki so tudi sodelavci v predstavi.